Oh, pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj na mojem knjižnem kotičku. Verjetno se sprašujete, zakaj imamo v sebi metlo. Pa verjetno ste opazili na stolu tale lonček, a ne? Kako je že ime tej deklici, ki je pometala in našla lonček? Mislim, da je bila Mateja? Ne. Kako je že... Meta? Ne, tudi ni bila Meta. Ja, seveda, to je bila Mojca pokraj Culja. Seveda. Tako je, otroci. Danes vam bom prebrala slovensko pravljico Mojca pokraj Culja. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici v tako čudovitem okolju, v naravi, v gozdu. Koroška ljudska pripovedka Mojca pokraj Culja. Mojca pokraj Culja je pometala hišo in našla med smetmi krajcar. Zanj si je kupila piskrček. Zvečer je zlezla van, legla in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padala je slana. Mojco pokraj Culjo je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Kdo je zunaj? Je vprašala. Jaz sem, lisica. O, Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, pusti me k sebi. Zunaj brije burja in pritiska mraz. Zmrznem, če me ne vzameš pod streho, je javkala. Mojca pokraj Culja pa se ni dala kar tako pregovoriti in je dejala. Če kaj znaš, ti odprem, drugače pa ne. Šivilja sem, je odgovorila lisica. Mojca pokraj Culja je spustila lisico v piskrček. Legli sta in takoj zaspali. Še preden sta se v spanju prvič obrnili, je že zopet potrkalo na vrata. In ko je Mojca vprašala, kdo spet trka, je zajavkalo. O, Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, zunaj je burja, slana pada in jaz zmrzujem. Volk sem in izučen mesar. Ker nekaj znaš, le pridi k nama, je odgovorila Mojca pokraj Culja, odprla vrata in spustila volka v piskrček. Iz spanja jih je zopet zbudilo javkanje. Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, odprimi. Burja brije, slana pada in jaz, medved, zmrznem, če me ne pustiš k sebi. Kaj pa znaš? Ga je vprašala Mojca pokraj Culja. Čevljar sem, je odgovoril medved. Mojca mu je nato odprla vrata na stežaj. Danes pa res vso noč ne bo miru, se je hudovala Mojca pokraj Culja, ko je znova začula trkanje in tarnanje. Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, pusti me k sebi, zmrzujem. Kdo pa si in kaj znaš? Je vprašala gospodinja. Jaz sem, zajček, šivati znam kakor krojač, se je glasil odgovor. Nato je tudi zajček dobil kotiček pod piskrčkom. Mojca pokraj Culja je bila že huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. Mojca pokraj Culja, lepo te prosim, spusti me noter, ne prenesem več burje in slane. Bil je srnjak. Mojca pokraj Culja je tudi tega vzela pod streho, ko je zvedela, da je izučen drvar. Nato pa so vsi sladko zaspali. Mojca pokraj Culja je zjutraj odposlala vse goste na delo. Volk je poskrbel za dobro večerjo. Prinesel je več panjev čebel, jih zaklal in vse lepo otrebil, med pa očistil in spravil v lonec. Skuhali so si večerjo in legli počivat. Po noči pa je lisica zastokala. Mene pa tako trebuh boli. Mojca pokraj Culja je rekla. Pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilic. Lisica je vstala in odšla v kuhinjo.
Komaj so vsi zadremali, je lisica že spet stokala in tako dolgo javkala, da je Mojca pokraj culja zopet rekla, naj si še skuha kamilic. Lisica je tako šla trikrat v kuhinjo kuhat si čaj. Pa je ni prav nič ščipalo po trebuhu in tudi kamilic si ni kuhala. Vedela je namreč, kam je Mojca pokraj culja spravila med in ga je polizala do kraja. Nato pa je sladko zaspala. Zjutraj je Mojca pokraj culja odredila vsem delo, lisici pa je rekla, Šivilička, ker si bila sinoči bolna in nisi mogla spati, pa sedaj malo dlje poleži, da se spočiješ. V kuhini pa je kmalu na to nastal velik hrup in prepir. Ti si strt polizal. Jaz pa ne, pač pa ti. In tako naprej. Mojca pa je odločila. Tat je bil domačin. Nihče drug ni vedel za med in tudi nihče ni mogel v piskrček, ker so bila vrata zapahnjena. In da bi se gostje oprali sramote, je svetoval volk. Lezimo vsi na hrbet. Odprimo usta in se sončimo. Kdor je pojedel med, temu prileze nazaj in kapal mu bo od ust. Vsi so legli pred piskrčkom na travo in takoj zaspali. Lisica pa je imela slabo vest in je zato ves čas bedela. Res, med je prilezel iz želodca in je kapal na tla. Hitro se je obrisala in namazala z medom poleg sebe spečega zajčka okoli ust. Nato pa je tudi ona brez skrbi zaspala. Zbudil pa jo je hrušč. Zaspanci so se bili namreč medtem zbudili ter opazili, da se zajčku cedi med iz gobčka. Začeli so ga neusmiljeno poditi. Zajček je bežal in si polomil prednje noge. Šele potem se mu je posrečilo pobegniti. Vsi so tekli za njim. In Mojca pokraj culja je ostala sama s piskrčkom. Zajčku pa niso več zrasle polomljene prednje noge. In zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega. Tako, to je bila pravljica o Mojci pokraj culji, prijazni deklici, ki je v svoj piskrček povabila vse živali, da ne bi pomrznile. Najbrž je bil piskrček malo večji od tega, a ne? No, na koncu se je vse lepo išlo. Ampak veste, tale lisica je pa zelo prebrisena in zvita. In ni prav je, kar je naredila zajčku, se strinjate? Še dobro, da je zajček uspel bežati in se rešil. Tako. Verjamem, da vam je bila pravljica všeč. Zato se prijavite na moj knjižni kotiček, kjer vas vedno znova čakajo nove in nove pravljice. Do naslednjič pa lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Danes pa so v moji družbi medvedki in to kar trije medvedki. Se pravi, da manjka še ena deklica. Deklica po imenu Zlatolaska. Tako je. Torej, za današnji dan sem izbrala pravljico Bratov Grim z naslovom Zlatolaska in trije medvedki. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej prelepi pravljici. Jaz si bom pa tegale mini medvedka vzela k sebi, da bo skupaj prebrala pravljico, pa ne? Tako. Smo pripravljeni? Smo. Nekoč je živela medvedja družina. Oče medved, mama medvedka in mali medvedek. Za zajtrk je mama medvedka pripravila slastno oseno kašo in ker je bila še prevroča, je rekla,
Ah, kaj, ko bi šli na sprehod med tem, ko čakamo, da se kaša pohladi? Dobra zamisel, sta odvrnila medveda. Pustili so na stežaj odprta vrata in se odpravili v gozd. Malo pozneje pa je pot mimo njihove hiše zaneslo deklico, ki so ji zaradi svetlih kodrov rekli Zlatolaska. In ko je videla odprta vrata in ker je bila zelo radovedna, je vstopila v hišo, ne da bi potrkala. Zlatolaska je pokukala v kuhinjo in zagledala mizo, na kateri so stare tri kadeče se sklede. Velika, srednja in majhna. Polne okusne ovsene kaše. Zamikala jo je in pograbila je najmanjšo skledo, da bi malce poskusila. In ker je bila kaša tako dobra, je sklenila nadaljevati srednjo in nato še z največjo skledo. Nekajkrat je zajela žlico in pospravila vso kašo. Potem je skočila v dnevno sobo, kjer je opazila velik naslanjač, manjši naslanjač in stolček. Poskusila je sedeti v velikem naslanjaču, a je bil premehek. Nato se je usedla na manjši naslanjač, a je bil pretrd. Nazadnje je sedla še na stolček, ki je bil ravno pravšnji, toda resk. Polomil se je, da se je Zlatolaska prevrnila in pristala z zadnico na tleh. In ker je bila še vedno radovedna, si je drznila povzpeti še po stopnicah. Zgoraj je našla tri postelje. Veliko, srednjo in majhno. Bila je že malce utrujena, zato je legla na prvo in na drugo posteljo, a sploh nista bili udobni. Tretja pa je bila ravno pravšnja, da je Zlatolaska kar zaprla oči in zaspala. Kakšno uro pozneje pa so se trije medvedki vrnili domov. In ko so zagledali prazne skodelice in polomljen stolček, so se spraševali, kdo bi lahko to naredil. Iskali so povsod po hiši in nazadnje vstopili v spalnico, kjer je mirno spala Zlatolaska. Medvedek je vzkliknil. Glejta, ona je bila in na moji postelici je zaspala. Deklica se je zdrznila iz spanca in ko je pogledala okrog sebe, je zavpila. Na pomoč, trije krvoločni medvedki! Planila je po stopnicah in zbežala iz hiše, za seboj pa pustila nedolžno medvedjo družino, ki je nikoli več ni videla. Ja, tale deklica je bila pa kar zanimiva, kaj ne? Ja, ampak tele medvedki pa res niso krvoločni, a ne? Res pa je, da bi deklica morala biti vljudna in vsaj potrkati in vprašati, če je kdo doma. Ne pa, da je kar vstopila. Se strinjate, kaj ne? No, tako. To je bila današnja pravljica o treh medvedkih, ki so me danes spremljali tukajle. Če pa si želite slišati še kakšno pravljico, potem se prijavite na moj knjižni kotiček in kmalu bomo spet skupaj. Do takrat pa lepo se imejte, uživajte in čau, čau, adio! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Kot vidite, smo danes odeti v barve mavrice. Barve sreče, upanja, ljubezni. In takšna bo tudi današnja pravljica, ki jo bom prebrala za vas. Gre za pravljico, ki jo je napisala avtorica Kristina Dija, ilustrirala pa Janja Vehar. Gre za eno izmed petih inspiracijskih pravljic, ki pomagajo zgraditi pozitivno samopodobo. Pravljice, v katerih boste spoznali, da je življenje pravlično, lepo in včasih tudi težko, ampak s pomočjo teh pravljic bodo prebudile upanje. Ja, predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo prvi pravljici knjige Medvedek Mavri z naslovom Medvedek Mavri in gosenica. Nekega sončnega jutra se je medvedek Mavri prebudil. Pogledal je skozi okno in zagledal sonček. Jupijej!
Danes je moj dan, sončkom obsijan, si je zapel. Odšel je v medvedjo kuhinjo, pojedel medvedji zajtrk in se odpravil na sprehod čarobni gost. Skakljal je čez korenine dreves in si prepeval čudovite pesmice. Ogledoval si je metulje, ki so letali iz cvetlice na cvetlico. Nato pa je iz daljave zaslišal glasen jok. Le kdo joče? Verjetno nekdo potrebuje pomoč, je sklepal Mauri. Sledil je zvoku joka in nato na bližnji skali zagledal čisto majceno zeleno gosenico. Gosenica je bila objokana, izgledala je zares žalostno. Previdno pristopi k njej in jo vpraša. Gosenica, zakaj pa jokaš? Tako si želim doseči slastni list na drevesu. Kako bi bila vesela, če bi imela krila, tako kot ti prelepi metulji, ki lahko poletavajo na katerikoli list želijo. Tako pa sem le uboga gosenica, ki lahko doseže samo liste, ki so v bližini. Zelo sem žalostna. Hej, gosenica, pomiri se, saj ti si metulj, je sočutno odvrne medvedek Mauri. Gosenica ga začudeno pogleda in začne še bolj jokati. Je, zakaj pa jokaš zdaj, ko sem ti povedal resnico? Je bil začuden Mauri. Nato utrga list, ki se ga je gosenica zaželela in je ga ponudi. Gosenica se mu zahvali, globoko vzdihne in izdihne, ter se nekoliko pomiri in začne grizljati list. Nato je medvedek Mauri razloži skrivnost, ki mu je pred nedavnim povedala mama. Gosenica, ne bodi žalostna, ker nimaš kril. Veš, čez nekaj časa se boš zabubila, nato iz kokona je stopila kot metulj ter poletela v višave. Lahko boš obletala vse cvetove in drevesa. Čisto zares? Začudeno odvrne gosenica. Seveda, se nasmihne Mauri. Če vsaka gosenica je postala metulj. Gosenica za trenutek preniha grizljati svoj list, se zazre v bližnje metulje in se nasmihne. Hvala, medvedek Mauri, ker si mi to povedal. Nato veselo odleze naprej in si prepeva. Kmalu bom metulj, kmalu bom metulj, jupijej! Čez nekaj časa medvedek na sprehodu zagleda čudovitega metulja z velikimi mavričnimi krili. Obstane in ga občuduje. Wow, kako lepa krila imaš! Pozdravljen, Mauri, mu metulj prileti na ramo. Se me spomniš? Mauriju se je zdel ta glasek zelo znan. Spomnil se je. Si ti morda tista objokana gosenica? Ja, jaz sem. Želim se ti zahvaliti za spodbudne besede. Zdaj vidim, da si imel prav. Zelo sem srečna, ker imam končno krila. Mavrični metulj poleti v višavo in Mauriju prinese prelep rožnat cvet z najvišjega drevesa. Izvoli, tale je zate. Se zahihita in lahkotno odleti dalje. Medvedek Mauri je bil vesel, da je svojimi besedami opogumil gosenico, ki je zdaj zares postala čarobno lep metulj z velikimi krili. In ko je mami navdušeno povedal o gosenici, ki je danes prav zares postala veličasten metulj, ga je mama medvedka nežno objela ter mu povedala modrost dneva. Na katerikoli točki v življenju se znajdemo, je to le začasno. Nikoli ne izgubimo upanja. Nekje v prihodnosti bomo postali tisto, kar si v srcu želimo. Kakor metulj, ki nastane iz gosenice. Zaupajmo, da nam življenje v vsakem trenutku dostavi tisto, kar najbolj potrebujemo za svojo rast, da nekoč postanemo oseba, ki lahkotno uživa v vsakem trenutku svojega obstoja. Mali medvedek je ob maminih besedah mirno zaspal, ter komaj čakal prihodnji dan v čarobnem gozdu, kjer ga čaka še en nov nauk. Lahko noč, medvedek Mauri. Joj, kako prijetna pravljica. Pozitivna, navdušujoča, polna ljubezni, spodbudnih besed, ki jih morda v življenju vse premalokrat izrečemo, pa tudi slišimo.
Hvala avtorici Kristini Diji in pa ilustratorki Janji Vehar za tako čudovite pravljice, ki so res nekaj posebnega. In jih včasih potrebujemo tudi odrasli, ne samo otroci. Tako, zdaj bom pa tudi sama kot metulček odforfotala v nov dan, poln upanja in ljubezni. Tudi vam želim tak dan oziroma večer. Do prihodnič, se lepo imejte, uživajte življenje in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnja pravljica je spet posvečena živalim. In sicer živalim, ki sicer živijo daleč, daleč na severu našega planeta. Ja, pa to niso pingvini. Tudi mrožine. Ne, ne, so ene velike, kosmate živali. Le katere bi to lahko bile? Najbolje, da prisluhnemo pravljici in spoznamo te živali. Pravljico z naslovom Beli kosmatin je napisala pisateljica Caroline Castle, za ilustracije pa je poskrbel Daniel Howard. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Beli kosmatin. To je zgodba iz davnih časov in daljnih krajev, iz dežele, prekrite snegom. Ta dežela se je imenovala Grenlandija in tako se imenuje še danes. Nekega mrzlega, mrzlega jutra se je iz meglice prikazalo nekaj polokroglastega. Bila je hišica, zgrajena iz zmrznjenega snega. Iglu. Skozi vrata je stopila deklica Sira. Na hrbto je nosila vrečo, v njej pa je bil njen mali bratec Ivik. Sirina mama je bila bolna in ni mogla ostati iz postelje. Zato je morala iti Sira naloviti nekaj rib za večerjo, da ne bi bila družina lačna. Bodi previdna, moja pogumna punčka, je zaklicala mama. In pazi se sevanih medvedov. Toda ko sta otroka odhajala, jo je nekdo videl. Nekdo velik in bel in strašen. O, kako je bilo mraz. Ampak malo Siro so topla oblačila grila, kakor ogenj sredi zime. Počasi si je utirala pot skozi sneg, dokler ni našla primernega mesta za ribarjenje. Sira je izkopala luknjo v led in potopila trnek vanjo. Na nebu je sijalo svetlo sonce in mali Ivik je spal. Toda nekdo je opazoval. Nekdo velik in bel in strašen. In prav kmalu je Sira ujela prvo ribo. Nekdo velik in bel in strašen pa se je plazil bliže in bliže. Nekdo velik in bel in strašen in lačen. Mali Ivik se je zbudil. Beli kosmatin, se je zasmejal velikanski kosmati obraz. Na, je rekel, hočeš ribico? Velika bela žival je bila tako presenečena, da je kar vzela ribo in jo pogoltnila. Sira je ujela še eno ribo in potem še eno. Ribica za kosmatina, se je smejal Ivik. Velika bela žival je pogoltnila vse, s kostmi vred. Nebo se je stemnilo. Mala Sira je slišala veter, kako zavija. Dvigoval je sneg in ji žvižgal okrog ušes. Deklica je vedela, da se bo kmalu spremenil snežni vihar. Čas je bil, da pobere ribe in se odpravi domov. Toda ko se je obrnila, ni bilo nikjer več nobene ribe. Niti ene. Ti porednež, je zaklicala Iviku. Bila je zelo jezna.
Ampak kako bi lahko njen mali bratec pojedel vse tiste ribe? Saj je bil dosti premajhen. Mogoče je prišel tjulen in jih vzel. Zdaj bodo po doma vsi brez večerje. Beli kosmatin, je rekel Ivik. Hu, hu, je tulil veter. Nebo je postajalo še temnejše. Sira je vedela, da morata takoj domov, dokler lahko sploh še najde pot, pa čeprav brez rib. In tako se z malim Ivikom na hrbtu odpravila v viharni večer. Toda veter je bučal in rohnil in ji nosil sneg v obraz. Sira ni več videla poti. Kmalu sta bila deklica Sira in mali Ivik popolnoma izgubljena. Spustila se je noč, kakor debela, temna odeja. In nekdo jima je sledil. Nekdo velik in bel in strašen. Sira je zagledala za seboj senco velikanskega bitja. Oh, oh, nekaj gre, je zavpila. Nekaj velikanskega in strašanskega. Beli kosmatin, je zaklical Ivik. Mala Sira je tekla, kolikor hitro je mogla, toda sneg je bil globok in bila je utrujena. Ivik je bil težek, kakor če bi imela na hrbtu veliko vrečo krompirja. Nenadoma se je znašla pred ledeno jamo. Tu notri se lahko skrijeva, je rekla. Bila se tako utrujena, da sta v hipu zaspala. In nista slišala, kako skozi sneg topotajo težki koraki. En, dva, tri. Počasi, počasi se je velika žival splazila noter. Razprla je svoje ogromne, močne šape in zelo previdno dvignila Siro in Ivika in jo stisnila k toplim prsim. Potem je stekla in je tekla, kolikor hitro je mogla, čez zasnežene griče in skozi hrumeči sneženi vihar vse do igluja. Deklica Sira in mali Ivik sta se zbudila na domačem pragu. Sira ni mogla verjeti svojim očem. Kako sta vendar prišla domov? In odkot se je vzela tista velika riba? Samo mali Ivik je uganil odgovor. Beli kosmatin, je srečno rekel. Ja, pa se je le izkazalo, da tale beli kosmatin ni bil tako strašen, kot zgleda na prvi pogled. Ja, dobro se z dobrim vrača. Upam, da tudi vi kdaj storite kakšno dobro stvar. Zagotovo se vam je že povrnila, ali pa se vam še bo. Nikoli ne veste. Verjamem, da vam je bila tale pravljica všeč. Tudi meni je bila. Čeprav me je na trenutke, ko sem brala o mrazu in o vetru, kar zmrazilo. Potem pa me je pogrel tale srečen konec te zgodbe. Če vam je bila všeč tale pravljica, potem vam bo zagotovo všeč še kakšna pravljica, ki jo lahko najdete na kanalu Moj knjižni kotiček. In če se še niste naročili, ne čakajte, le naročite se. Lepo se imejte in se kmalu spet vidimo. En kosmatino. Čau, čau vam želim. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes pa sem obdana z medvedki. S plišastimi medvedki, ki mi bodo delali družbo. In sploh ne dvomim, da vi otroci poznate tega medvedka. Kaj ne, da ga? Seveda, to je znani Piki Jakob. Tudi sama sem v svojem otroštvu poslušala mnogo njegovih pravljic. In to zelo velikokrat. Zato sem se odločila, da jih tokrat, vsaj nekatere, preberem tudi vam. Tako, predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljicam. Knjigo z naslovom Moj prijatelj Piki Jakob je napisal Kaja Tankovič, za ilustracije pa je poskrbela Jelka Rajhman. Kdo je Piki?
Piki je medved. Piki ne stanuje v gozdu, na živalskem vrtu, ne v cirkusu, ne v trgovini. Piki stanuje v bloku, v četrtem nadstropju, na polici za igrače. Piki jo ime Piki, čeprav ni pikast. Tako mu je pač ime. Ni namreč vsakdo belec, ki se belec piše. In tudi vode ne pije vsakdo, ki se piše vodopivec. In tako je tudi Pikiju ime Piki. Piki hodi v medvedjo šolo in ima učitelja, ki ni medved, ampak fantek. Jaz sem učiteljev oče in zato dobro poznam Pikija in učitelja. Včasih se skupaj igramo Človek ne jezi se. S Pikijem se dobro razumeva, z učiteljem pa imamo včasih težave. Piki zmeraj pametno molči, učitelj pa mi včasih ugovarja. Nič ne pomaga, če mu rečem, da sem jaz ravnatelj. Pikiju ni nikoli dolgčas. Vsako jutro se z medvedjo kočijo, v kateri je nekoč učiteljeva starejša sestra prevažila punčke, odpeljejo medvedjo šolo. Z njim se peljejo tudi drugi medvedi in vseh skupaj je za cel medvedji avtobus. Dvema ali trema ime Marko, eden je Filip in majhni medvedki je ime Timika. Potem so tukaj še Josip, Jupiter, Benjamin in Floki, ki sicer ni medved, ampak pes, vendar hodi v medvedjo šolo, ker posebne pasje šole še nimamo. Vsi se pišejo Jakob. Tudi Piki se tako piše. In kadar ga učitelj v šoli pokliče, pravi: Piki Jakob, pridi k tabli. Sicer pa je Piki glavni. Z učiteljem spiva v isti sobi in zato je Piki včasih tudi leteči medved. Ko se učitelj zjutraj zbudi, pogleda, ali jaz še spim, in mi vrže medveda na glavo. Piki prileti elegantno kot helikopter in me poščegeta po nosu. Tako se zbudim in zaradi tega mu včasih rečem medved budilka. Zvečer gre Piki spat z učiteljem. Pripovedujeta si pravljice v medvedjem jeziku, ki ga jaz ne razumem. In kadar me ima učitelj posebno rad, položi Pikija k mojemu vzglavju in ko grem po noči v posteljo, me Piki poboža, tako kot tudi jaz pobožam njega in učitelja. Ker ne znam medvedjega jezika, si ne pripovedujeva pravljic in hitro zaspiva. Vendar je Piki zelo izobražen. V sanjah se včasih pogovarja po francosko. Pravi, da je bil nekoč v Parizu in da tam medvedke kličejo žužu. Prav rad mu verjamem, vendar se strinjava, da je Piki lepše ime. Mogoče me bo Piki naučil medvedjega jezika. O tem se še nisva pogovarjala, ker sva oba zelo zaposlena. Piki se mora učiti za šolo, jaz pa moram pisati knjige. To je torej Piki. Kar sem o njem napisal, bom zdaj dal učitelju. Učitelj bo spis prevedel medvedji jezik in ga pokazal Pikiju. Piki pa bo povedal, kako je z njim zadovoljen. Če mu bo všeč, bom o njem napisal še druge zgodbe. Piki igra šah. Učitelj je rekel Pikiju: se greva šah? Piki je kot obogljiv medved pokimal. Postavila sta figure in učitelj je rekel: če se boš naučil dobro igrati, boš postal še medvedji šahovski velemojster. Piki je spet pokimal. Učitelj je imel bele figure in je potegnil kmeta pred kraljem za dve poli naprej. Piki je z druge strani napravil enako potezo. Potem je učitelj povlekel lovca in tudi Piki je povlekel lovca. Učitelj je skočil s konjem in tudi Piki je skočil s konjem. Nikar me ne posnemaj, je rekel učitelj, če ne boš kmalo izgubil. Igrala sta naprej in oba naredila malo rošado. Potem je učitelj vzel Pikiju kmeta. Piki se je globoko zamislil. Učitelj je postal živčen. Kaj pa toliko premišljuješ? Požri kmeta pa konec. Piki se je še malo obotavljal, potem pa vprašal: misliš resno? Seveda, je rekel učitelj. No daj že. Piki je stresočo se taco vzel belega kmeta in postavil črnega na njegovo polje. Učitelj se je zagledal v šahovnico, Piki pa je pogledal kmeta, ki ga držal v taci, potem pa skomignil z rameni in ga potihem požrl. Učitelj ni nič opazil in tako sta igrala naprej.
Začela ste na veliko zamenjevati figure in Piki je vsako, ki jo je pobral z deske, najprej malo pogledal z leve in desne, potem pa jo je požoril. Polagoma sta se bližala koncu igre. Kljub temu, da je Piki na veliko jedel učiteljeve figure, je bil učitelj spretnejši in tako je Pikiju kmalu ostal samo še kralj s trdnjavama, učitelj pa je imel ob kralju in trdnjavah še kraljico. Zdaj te bom pa matiral, je rekel učitelj in napovedal šah. Piki je v črni kralj begal sem in tja po deski in zašel na nevarni rob. Za silo ga je še branila ena izmed trdnjav in ko je Piki prišel na potezo, se je spet globoko zamislil. Pa kaj spet mečkaš? Je rekel učitelj. Se ti tako nič ne pomaga, matiral te bom in to takoj. Tedaj pa se je Piki odločil. S trdnjavo je napadel belega kralja in medtem, ko se je učitelj umikal, je smuknil z deske svojega kralja in ga v trenutku požoril. Pri tem pa je kazal čisto nedolžen obraz. Učitelj se je pripodil s kraljico, podrl Pikijevo trdnjavo in rekel, mat. Ni mat, je rekel Piki. Kako da ne, je rekel učitelj. Potem pa je opazil, da črnega kralja ni na šahovnici. Ja, kje pa imaš kralja? Se je ravno kar stal tukaj. Skril si ga, sram te bodi, tak šahist, takoj ga daj sem. Ne morem, je rekel Piki. Kako ne moreš? Je vprašal učitelj. Požoril sem ga, je priznal Piki. Žreš lahko samo nasprotnikove figure, ne pa svojih, je rekel učitelj. Vkljub vsemu si torej mat. Greva še eno partijo, zdaj imaš ti bele. Nimam jih, je rekel Piki. Ja pa kako jih nimaš? Požoril sem jih. Šele zdaj je učitelj razumel, zakaj gre. Belih figur, ki jih je Piki pobral, ni bilo nikjer. Ja, zakaj si jih pa požoril? Je vprašal učitelj. Ja, sem si mi vendar sam rekel, naj požrem kmeta. Potem pa sem požoril še druge, je rekel Piki. Ja, kaj bova pa zdaj? Je rekel učitelj. Kako pa naj zdaj šahirava? Piki pa je rekel. Prosi očka, naj ti kupi nov šah. In potem sta oba prišla k meni. Pri zobu zdravniku. Pikija je bolel zob. In zato smo sklenili, da pojdemo k zobu zdravniku. Res, da je bolel zob tudi učitelja in tudi mene je cukalo po čeljustih, vendar je bil Piki največji revež. Vso noč se je premetaval po posteli in nič ni pomagalo, da smo mu dajali tople in mrzle obhladke. Zjutraj ga je začelo trgati po ušesih in zato smo ga obvezali z ruto. Končiča rute sta bingljala z glave kot velika uhlja, kot da Piki ne bi bil medved, ampak zajec. In potem smo se odpravili. Po poti je učitelj razlagal, kako se je treba vesti pri zobozdravniku. Zobozdravnik je tvoj prijatelj, je rekel Pikiju. Seveda, je pritrdil Piki. Če te bo malo bolelo, je nadaljeval učitelj, ne kar tako nek tuli, da bo pobegnilo pol čakalnice. Seveda, je zajecljal Piki. Pri zobozdravniku vsak pravi medved stisne zobe in malo potrpi. Je končal učitelj. Seveda, je prikimal Piki. Ko smo stopili v čakalnico, je bilo tam že nekaj otrok, medveda pa prav nobenega. Otroci so začudeno gledali obvezenega Pikija, dokler ni učitelj enega vprašal ali misli, da medveda ne morejo bojiti zobje. To je zaleglo in potem ni nihče več bulil Pikija, ki je čisto tiho sedel na stolu zraven učitelja. Bolniška sestra je pobrala zdravstvene knjižice. Ko je prišla do Pikija, ga je malce pobožala in Piki se je hvaležno nasmihnil. Čakali smo pol ure. Potem je sestra skozi vrata zaklicala. Piki Jakob! Odšli smo v ordinacijo. Zdravnik je prijazno pozdravil in vprašal. Kaj pa je s tabo, Piki? Zob me boli, je zajecljal Piki. A bomo že pokazali temu nesramnežu, je rekel zdravnik. Piki je sedel na stol in odprl gobček. Zdravnik je s kovinsko paličico trkal po zobeh in spraševal. Ali je ta? Ali je ta? Piki je odgovarjal nekje iz trebuha. Ne, ne. Potem pa sta naletela na pravega. Ko je zdravnik potrkal po njem, je Piki javknil. Au!
A tukaj je torej ne pridi prav, je rekel zdravnik in potipal še s prstom, da bi videl, če se že maje. Pikiju pa se je zdelo, da vidi vse zvezde in v hipu je zaprl gobec. Zdaj je zdravnik zapil au in izvlekel boleči prst. Piki, je strogo rekel. Sva se takole zmenila. Jaz ti hočem pomagati, ti pa me grizeš. Ali je to pošteno? Piki je odkimal. Potem je junaško odprl gobec, pošteno zamižal in preden bi naštel do tri, je bil zob zunaj. Za Pikijem je bil na vrsti učitelj. Njegov zob je bil manj načet, kakor Pikijev, zato ga je zobozdravnik samo plombiral. Učitelj se je malo spotil, vendar ni niti enkrat zastokal in tudi ni ugriznil zobozdravnika. Na koncu je hotel zdravnik pregledati še mene, a me v tistem hipu zobje niso niti najmanj boleli in zato sem rekel, da bom prišel raje drugič. Potem so zadovoljno odšli. In ko smo nekaj časa moče korakali, je rekel učitelj. Piki, zakaj pa si ugriznil zobo zdravnika? Saj si rekel, naj stisnem zobe, je odgovoril Piki. Spogledali smo se in se zasmejali. Učitelj pa se je obrnil k meni in rekel, gleda ga drugič ne ugrizneš še ti. Je ubogi revček. Spominske knjige. Na lepem so vsi medvedje imeli spominske knjige. Pri pouku je kar naprej nekaj šumelo in krožilo pod klopmi. In ko je učitelj pri računstvu vprašal Benjamina, koliko je ena in ena? Je ta odgovoril, ena in ena je dve, nikar ne pozabi na me. Ne bom, je rekel učitelj in mu je zapisal velik minus v vedenju. Potem je nabral po razredu 8 spominskih knjig in jih zadržal za nedoločen čas. In medtem, ko so poparjeni učenci pripisovali s table stavek, med poukom mora biti spominska knjiga v torbi, je učitelj sedel za mizo in listal po zaplenjenem blagu. Najprej mu je prišla v roke Flokijeva knjiga. V njej je bil en sam zapis. Poleg lepo pobarvanega medveda so stale vrstice. Lep in mlad je na tej sliki tvoj prijatelj medved Piki. Tudi ko bo grd in star, ne pozabi ga nikdar. Učitelji so bili verzi všeč. Dvakrat jih je prebral in malo je manjkalo, pa bi Pikija pohvalil. Vendar se je še pravi čas spomnil, da je učence kaznoval in tako je z resnim obrazom segel po drugi spominski knjigi. Bila je vezana v rdeče usnje in na platnicah je pisalo Timika. Knjiga je bila skoraj polna. Nekateri medvedje so se upisali povečkrat. Na začetku je bila okorno narisana ladjica, zraven pa verzi. Nisem pesnik, ne risar. Kaj naj ti poklonim v dar? Za spomin narišem barko, se podpišem stari Marko. Učitelj je požoru slino in listal naprej. Knjiga je bila polna nageljnov, vrtnic in pravličnih hišic. Pod eno izmed njih je pisalo. Tukaj hišica stoji, v hiši deklica živi. Ko na okno se nasloni, se ji Benjamin prikloni. Na naslednji strani je bila v tiskanih črkah ovekovečena modrost Marka I. Timika, mladost je vsaka kakor mehka, gosta dlaka. A medvedu kakor muli, kožuh kmalu se oguli. Kaj takega, je pomislil učitelj. Sledilo je nekaj praznih listov, potem pa sta bili čez celo stran narisani dve Timiki, ena objokana in ena nasmejana. Spodaj pa je stalo kratko in jedrnato. Bodi v sreči, bodi v sili, zmiraj nate, misli Filip. Medvedje so že desetič pisali, med poukom mora biti spominska knjiga v torbi. Učitelj pa je začel prebirati Pikijevo knjižico. Pod veliko srebrno raketo je našel verze. Lunibus leti na luno, Piki je njegov šofer. Potnike ima na skrbi, zvesti Josip, Jupiter. Upam, da ne boste tudi tam uvedla postajališč, je rekel učitelj pri sebi. Medtem je zazvonilo. Medvedje so pospravili stvari in učitelj je moral prenehati z branjem spominskih knjig.
Ozrl se je po razredu in vprašal. Ste napisali? Smo, so odgovorili medvedje v zboru. Potem pa je vzdignila Timika in rekla. Tovariš učitelj, lepo prosim, če bi mi kaj napisali v spominsko. Meni tudi, meni tudi, so se oglasili še drugi medvedje. Mir, je rekel učitelj. Bom premislil. Če jih boste imeli med poukom v torbi, potem mogoče. Bomo, bomo, so zaklicali medvedje. Mogoče, je ponovil učitelj in odšel iz razreda. Zdaj so te spominske knjige pri meni. Učitelj je rekel, da bi njemu vzelo pisanje preveč časa. Jaz pa bom stresal verze kar iz rokava. Ampak če prav že ves popoldan tresem rokave, ni z njih še nič priletelo. Bojim se, da bodo morali učitelj in medvedje še malo počakati. Ja, tele zgodbice o Piki Jakobu so pa prav simpatične. Skoraj v vsaki se prijetno nasmejimo. Predlagam, da tudi vi pokukate v tole knjigo Moj prijatelj Piki Jakob in preberete še ostale zanimive in zabavne zgodbe o medvedku in njegovem učitelju. Če pa si želite slišati še kakšnih drugih zgodbic in pravljic, potem pokukajte med videoposnetki na YouTube kanalu Moj knjižni kotiček, ker čaka ogromno pravljic samo na vas. Lepo se imejte, otroci, in pošiljamo vam en pikijev. Čau, čau! Še ostal kar tukaj v družbi medvedkov, kaj ne? Še zraven tam knjigico. Evo. Zdaj pa le uživajte. O, Lili, kaj pa listaš? Knjigo. Aha. O, pozdravljeni, dragi otroci. Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Danes vam bom pa prebral prav posebno pravljico z naslovom Zrcalce. Jo pa daš. Zrcalce. Na ledini gozne jase je ležalo zrcalce. Kdo ga je izgubil, se ne ve. Morda pa štirica, ki je hodila tam mimo s čredo. Morda lovec, ki je sedel tamkaj v travo, da se odpočije. Morda otroci, ki so se kdaj znašli tam. Kdo bi vedel, zrcalce je bilo torej tu in v njem so se ogledovali zdaj nebo, zdaj sonce, zdaj veje, zdaj oblak, zdaj ptice, ki so letele nad njim. Nekega dne pride tam mimo zajec, opazi zrcalce. Se pogleda van in zagleda svoje ušesa, brke in oči. Oh, saj to je moja slika, samo da se ne morem spomniti, kdaj sem jo izgubil. Tem skoči z bližnjega drevesa veverica, skok, skok, skok in že pri zajcu in zrcalcu. Kaj si našel? Svojo sliko? Samo na noben način se ne morem spomniti, kdaj naj bi jo izgubil. Daj naj pogledam. Veverica pogleda v zrcalce in vidi svojo podobo. Kako moreš reči kaj takega? Mar ne vidiš, da je to moja slika? Na, poglej bolje. Zajec spet pogleda in spet vidi svojo sliko. Neumnost. Ti nisi prvi pravi, mar ne vidiš na sliki mojih lepih, velikih in dolgih ušes? Medtem pa, ko se zajec in veverica tako prepirata, prileti z bližnjega drevesa šoja. Čemu se prepirata? Našel sem svojo sliko, reče zajec, a veverica trdi, da je to njena slika. Gotovo ni nekaj prav z njenim vidom. Z mojim vidom je tako, kot ne more biti, reče veverica, a zajcu se nekaj meša v glavi, če lahko trdi, česar ni. To je moja slika, na, poglej, še ti in potrdi, da je res šojica.
Šoja pogleda in vidi svojo sliko. Eh, pa stan, mi zares oba čudne pameti. Kako se morata prepirati, ko pa je to moja slika? Le kaj vama je, ali ne vidita na njej mojega kljuna? Kljuna, ki ga nima noben od vaju. To sliši medved, ki gre tam mimo. Približa se, da vidi, čemu prepir. Kaj pa se je zgodilo? Čemu takšen krik, vpraša medved. Našel sem svojo sliko, reče zajec, a prišla je veverica in trdi, da je to njena slika. Nato pa je priletela šojica in tudi ta pravi, da je slika z gozdne jase njena. Ni res, ugovarja veverica. Medved, le poglej, pa boš videl, da je to res moja slika. Kakšna neumnost, se razjezi šoja, le kako moreta trditi, da je slika njuna, ko pa je moja in nikogar drugega. Na njej se lepo vidi moj kljun. No, ali ima kateri od njiju kljun? Medved vzame zrcalce, pogleda in se nasmeje. Tako hrupno in glasno, da zaječi ves gost. Bedaki, ha, se prepirate zaradi moje slike. Poslušajte, naj si še kateri od vas samo drzne reči, da je to njegova slika. To je moja slika, se odreže medved. Seveda si ne zajec, ne veverica in ne šoja niso upali oporekati medvedu velikanu. Medved hitro pograbi zrcalce, odhlača v gost in odide naravnost domov v svoj brlog. Hiši so bili medvedova žena in njuna dva medvedka. Poglejte, že spraga zakliče medved. Zajec je v travi na gozdni jasi našel mojo sliko, pa je prišlo med njimi veverico in šojo do prepira. Vsako izmed njih je trdil, da je slika njegova, dokler nisem prišel tam mimo jaz. Pogledal in takoj videl, da je to moja slika. Nate, poglejte! Medvedova žena pogleda v zrcalce in reče, seveda, to je medvedja glava. Le kako so mogli trditi nekaj tako neumnega. Lepo po vrsti pogledata tudi medvedka in vsak posebej izjavi, saj to si ti, očka, ko si bil še majhen, kot midva, nikakor pa to ni ne zajec, ne veverica, ne šoja. Konec. Upam, da vam je bila pravljica všeč. Ti je bila? Če je bila vam, poglejte še na moj knjižni gotiček in videli boste še kakšne druge. Do naslednjič pa. Čau! Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat sem za vas pripravila ljudsko pravljico o medvedu, ki je zašel v težave. In prijazno mu je na pomoč priskočila delovna žena. Predlagam, da se čim bolj udobno namestimo ter prisluhnemo koroški ljudski pravljici z naslovom Hvaležni medved. Na slovenskem Koroškem so si pripovedovali ob zimskih večerih za toplo pečjo tole resnično zgodbico iz starih časov. Visoko v hribih je kraj gozda stala bajtica. Mladi gospodar je drvaril in oglaril, mati pa je doma kuhala, pospravljala in negovala prvorojenega sina. Jesenskega popodneva je mati postavila pisano zibelko na trato pred bajto, jo poganjala z nogo, zraven šivala in pela, da bi dete uspavala. Aja tut aja, sinek zaspi, sonček na nebu zate bedi. Aja tut aja, sinek zaspi,
zvezdica zlata zate bedi. Na vsem lepem pa je zašumelo in se razmaknilo grmoje na gozdnem robu. Mati se je ozrla, od strahu sta ji zastala noga in v grlu glas. Skozi grmovje se je gobacal velik rjav medved. Mati ni kriknila, le z drgetajočimi rokami je segla po otroku in ga stisnila k sebi. Medved pa je počasi šantal proti prestrašeni ženi. Ko je kosmatinec prišel do zibelke, je počasi dvignil sprednjo levo šapo. Iz nje mu je kapljala kri. Velik črn trn se mu je zadoril v živo meso. Godrnjal je, kot bi prosil in milo gledal prestrašeno ženičko. Ko je mati videla ranjeno šapo, je položila sinka v pisano zibko. Nato je vzela veliko šivanko in previdno prijela ranjeno šapo. Kosmatinec je vzdihoval, mati pa mu je skrbno izdrla ostri črn trn. Medved je zadovoljno godrnjal ter se že obrnil proti gozdu. Toda glej bistroumnega kosmatinca. Priracal je nazaj k zibelki in jo močno zazibal. Mati je spet vzdignila sinka v naročje, medved pa je zgrabil zibelko in jo mahnil z njo proti gozdu. Kako se je mati začudila, kaj neki borjavi nerodnež počel z otroško zibelko. Ta je pa lepa, si je mislila. Zdaj jo pa imaš, pravo medvedjo hvaležnost. Dete je zaspalo v naročju. Sonce je tonilo za gore. Kar se je kosmatinec spet prikazal iz grmovja. Po zadnjih dveh je hodil, v sprednjih šapah pa je nosil zibelko, polno rumenih hrušk drobnic. Postavil jo je nazaj na tla pred začudeno mater in odracal nazaj v goščavo. Ja, poglej no, se je razveselila mati. Kakšen hvaležen medved! Zvrhano zibelko sladkih hrušk mi je prinesel za en sam izdrt trn. Je ubogi medved. Še sreča, da je prišel do prijazne žene, ki mu je priskočila na pomoč. No, in za dobro dejanje je bila žena tudi lepo poplačana. In tako sta bila oba zadovoljna, pa tudi počutila sta se zelo dobro. Če si bomo med seboj pomagali, potem bo vse lepše. Dragi otroci, poglejte še med ostalimi ljudskimi pravljicami, ki vas čakajo v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, uživajte sončne dni in se kmalu spet vidimo. Čau, čau!